Spoštovane kolegice in kolegi, lepo vas pozdravljam na razvojnem dnevu visokošolskih učiteljev Doba fakultete. Kot vsi vemo, se pravkar začelo novo študijsko leto in vsi na fakulteti smo res izjemno angažirani, tako da smo se morali, žal, ravno v tem primeru odločiti, da moj nagovor, kratek nagovor, tokrat posnamemo. Kot veste, je Doba fakulteta največja zasebna fakulteta v Sloveniji. Z vpisom 1500 študentov presegamo tudi vpis na nekaterih javnih fakultetih. Seveda, zelo pomembno za nas je tudi to, kar se dogaja v zvezi z nami v mednarodnem okolju. Tako z velikim veseljem vam sporočam, kar ste verjetno zasledili v naših stalnih sporočilih, da je uspela podaljšana akreditacija pri najuglednejši evropski agenciji, to je EFMD EOCCS. Naj dodam še to, kar se je zgodilo poleti. Naša fakulteta oziroma direktorica je prejela nagrado Gospodarske zbornice Slovenije za izjemne gospodarske dosežke. To ni kar tako, namreč mislim, da v Sloveniji ni veliko inštitucij, sploh na področju gospodarskih znanj, ki se lahko pohvalijo z nagradami za to, kar učijo. Namreč, če hočemo mi učiti kakovostne, če hočemo imeti predavati kakovostne programe, moramo dokazati, da se na poslovanje razumemo tudi sicer. Zdaj, vam je tudi poznano, kar se večkrat najde v naših gradivih, da imamo 11 študijskih programov, ki jih izvajamo v 4 jezikih. Seveda, Doba je aktivno vključena v mednarodne iniciative za izboljšanje kakovosti in dokaz je tudi ta akreditacija oziroma njeno podaljšanje, o kateri sem prej govoril. Namreč, pomen nenehnega pedagoškega inoviranja je jasen že iz tega, kar se dogaja okoli nas. Vidimo, da so okoli nas same spremembe, da jih je veliko in pa, da so zelo globoke. Tako da ni vseeno, ali te spremembe s pedagoškimi inovacijami bolje pozicioniramo pri naših študentih ali ne. Kot vemo, so tu dve glavni vrsti. Eno je prenos inovacij, tega lahko se poslužujemo z obiskom raznih mednarodnih konferenc, z branjem literature in tudi z raziskovalnim delom, ker srečamo razne dobre prakse, ki jih vnašamo v naše delo, ali pa celo včasih lastne inovacije, ki jih dobivamo pri naših izkušnjah z delom z našimi študenti. Vendar to ni dovolj. Mi verjamemo in vidimo, da se s tem trudimo, da se trudite učitelji s tem. In zaradi tega, ker to ni dovolj, se je fakulteta odločila tudi sedaj za ta webinar, kajti razumeti ga moramo kot podporo fakulteti tem procesom. Podpora fakultete pedagoškemu inoviranju, ki ga seveda izvajate v glavnem seveda vi. Zakaj gre pri tem? Tu so 3 glavne oporne točke, ki jih boste danes spoznali, in to je plan pedagoških inovacij. Mi zaupamo tudi v planiranje. Seveda vsega ne moreš planirati, ampak če nimaš programa, velikokrat pride do dezorientacije, kljub temu, da se vsi trudimo. Drugo je podpora strokovnega kadra. Kdo in na kak način naš strokovni kader lahko podpre uvajanje pedagoških inovacij pri vašem delu študenti. In tretjič, in ne nazadnje, je prav, da boste od naših, bom rekel, zelo uglednih učiteljev spoznali tudi dobre prakse pri njihovem delu z študenti. Verjamemo, da bo to lahko zelo koristilo. Zanimivo nam bo dobiti tudi vaše ideje in pa srečo se kasneje z številnimi inovacijami, ki boste gotovo ponudili našim študentom. Želim vam uspešno delo in do naslednjega srečanja, do katerega upam, da ne bo minilo dolgo časa. Lep pozdrav!